prave prisne. Včasih je to bilo prava prisna, tista knapošna, res tista. Srpna bez en druga. Bojan Zupanc ne prihaja iz Zasavja, a je kot ponosen sin rudarja sledil očetovim stopinjam. Vpisal se je v srednjo rudarsko šolo v Zagorju in kot štipendist delom pričel v Hrastniški jami. Če bi izbiral še enkrat, bi bil spet rudar. Še danes pa ga zaboli, kako se je zadnja knapovska druščina poslovila. Razšli smo se kot psi, pove upokojeni rudar, ki se do potankosti spominja zadnjega rudarskega štrajka. Tako smo sedeli v Frles Semrih oziroma mesto razporejevanja, tak smo se tudi rad videli na koncu in tak tudi je izgledalo pri tem rudarskem štrajku. Ampak izstopali smo pač pojedinci, ki smo nekako otresavali jezik tam, ko je mogoče kjer ga malo zasrbeli tam po tacih, da bi ti tudi kako klefuto dal. Ampak nažalost pač tak je. V tistem momentu, ko smo se mi začeli spraševati v svojih plačah v prihodnosti, je bilo že vsega konec. To je bilo dobesedno. Mi smo samo, kar smo lahko iztržili, iz tega ven smo iztržili samo to, da smo prišli vse nekako do tistega, ko so nam nekateri tisti, ki so bili poslanstvo imeli za vodi državo, ukradli, ne vzeli, ne zakonodaja, daleč od tega. To so en smrkači, ko so sedeli na tistih stolih, so si to predstavljali, da bo to te ljudi pofukali, ampak daleč od tega, niso nas mogli. Ne? In ko smo mi zahruli, ja, bil sem takrat član stakovnega odbora in res smo bili strah in trepet. Mi bi takrat državo sesuli. Meni srce je igralo, ko je rekel, ko ga je klical predsednik države, sedaj odhajajoči. Kako vam lahko pomagam? In ko mu je rekel, dej, ne bom se s tabi zelo ukvarjal, jaz imam druge probleme. Meni je takrat resnično počo bi od vesela. In takrat, ko smo mi postavili se gor tem ljudem, so mislili, pa de, sem da bojo se. Ne. Dokler je knap bil živ, pa da si ti rovaro po črevesju narave, pa si jo črpo, pa da si devo ljudem, da so ljudje živeli, da je bil štrom, da je bil kruh, da je bilo to, da so bile šole, da je bilo to. To je knapošna plava. Dan danes, v tem trenutku, bi ti ljudje hudiče pa pol obrnali, da bi rekli, imamo vse pripravljeno, dajmo zalaufati, dajmo poženimo trake. To smo prišli vse v nič. In zato pravim, da me je sram, da niso uspeli ali zadržati, ali pa ustaviti tistih ljudi, ki so to agonijo gnali proti Zasavju, da jih niso znali pritisniti dol, pa jih nekako štopati, bi danes to bilo drugače, popolnoma. Če bi še lahko enkrat bil, pa to je zdaj tista taka suhparna, mlad pa nekaj. Mogoče bi sam eno stvar spremenil, bi bil rudarski tehnik, znači pa, ja, še enkrat rudar. Predvsem zaradi ljudi. Bomo rekli, komaratam, no, ajde v redu, sodelovcim, pa to je težko reči, sodelovci so gor lebela, pa to v cel. To smo bili komarati in več smo bili skupaj, kot pa iz družinskim članom. In veliko krat si takole postavljam vprašanje, kak je tu šlo skus, da smo delali, ne vem, od 6 do polnoči, do 6 si spal, 2-3 ure si bil doma, spakirati pa si, misli spakirati, jaz sem se vozil 55 km daleč v avto, pa spet tukaj. Včasih je to bilo prava prisna, tista knapošna, res tista, crknali bez en druga. Pa ko je pa to se začelo pa škripati po vseh teh možnih ovinkih in som pa tja, je pa grat ali to je po vsak svoje rito ahto. Le nisi kjer se zameril od gospodo ali pa nekaj taga, ne, lej. Ja, na koncu ni bilo več tistega. Jaz izhajam iz Šentjurja pri Celj, ne, to je kar nekaj kilometrov stran, ne, in jaz sem sam v tistih koncih zdaj gor kot rudar in ko prideš takole dol, imaš kar malo rosne učke, res. Jaz sem potem pa šel 82. leta v rudarsko šolo v Zagorje. Smo tudi bili ene, mislim, da smo bili
da so še bile za nami dve ali tri generacije, ne bom zdaj govoril točno, ampak seveda, jaz sem bil drobcem pop, ne, to je bilo, tu ko smo prišli, tu smo, nas je bilo krnih trije, štirje rodari, ko smo prišli, mi smo prišli si takrat z spričevalom rodari, ne, srednjo šolo si imel, seveda, potem je bila tista praksa in prve trenutke, mislim, da se spomnim, da so bili v enem črpališči tukaj v Apolju, dol, v jami Hrastnik in tis blat majh, lopata večja kot jaz, kroca, tis hund, au, je še bilo nekaj bolj švahtnih, ampak jaz sem vse vedel, ko je krampa, ko je lopata, tak, da sem znal vse tis v rokih držati. Recimo, mi smo se, z očetom smo se vozila s čovnom čez Savinjo, da smo prišla na Knapoca, takrat je Knapoc vozil iz Celja, do tukaj le se ne in dej bom rekel raj dobro, mojega rodarskega krsta. Bili smo na koti, mislim, 114 v rudniku Hrastnik, kotno polje, ali bila kota 122, v glavnem sam blat. To, Noro, kaj je bilo tam. In smo tis blat federal, gor, ko se je to vozil po transporterjih, in se je to ta raketa gor, pač drugač, ali pa en izbiralnik premoga, se je to zabil. In smo potem šli tu ufnovat in žal en pokojni, pa ni dal, kar je pokojni nadzornik, je rekel, Zupanc, pa ti zraven greš gor. Tu so bili pa trije rodari, že star asi, še moj mentor zraven. Je rekel, bo šel zraven pomagati, veš, to se mi je dopadlo, ne, zraven bom šel, ne. Seveda, zdaj, tist, kar so on na hitro napletli tu, ne, so točno vedeli, dokot on lahko gre, ne. Mislim, je pa nekaj. Tisto, kar se je zgodilo v jami, ko si ti prišel ven, je bilo to zagarjen. Jaz sem potem bežal pred temi tremi rodarji, ki sem se spušil dol v tist lijak dol, ne, in srečil potem tist nadzornik, ko je mene poslal tudi zraven, seveda, mlad rodar, ne, ampak, ker sem jaz doživel rodarski krst. To je bilo. In je vedel dedec, da to bo, ne, da bo šli dedi malo predalč, ne, in so že neke šlice si ofnavali, pa take stvari, ampak to je, čar tega je bil pač to, ne. In se je potem legel v glasu tist nadzornik, ki je rekel, no, zdaj pa dost. Je rekel, pa za pijačo boš dal. Jaz smo prišli ven, tukaj je bila gostilna Logarček. Tis nadzornik je pil mrlot. Nikoli ga nisem prej vedel, da bi ga več kon glas spil mat, kur pa ga je meni, da spil tudi liter. Ne, tukaj pa moram reči, da tukaj pa res moram reči, da tukaj pa nisem imel nobenih zadržkov, nobenega straha, da bi zdaj pa rekel, da sem pa zaradi tega pa trpil, da bi bil, ne vem, za vsak trenutek, ko bi nekaj poknal, da bi se ustrašil, pa ne, tega občutka nisem imel vse, pa res ne. Razen potem leta 2002, tu pa je en del, to ni samo meni ostal. Je pa ostal potem, pa takrat je pa ostal tisten delček tistega osebnega strahu, nisi bil glih. Časte še si nekam naslonil, tako ali malo si že zadremo tudi. Unih, pa po tistih cajtih je pa tu bilo pa... Valj zafukal. Ni bilo kar tako.